Živijo, vedeti tukaj. Danes se mi je pridružil Nej Svete in bo rekla kakšno glede nepremičnin. Predvsem, kaj je bilo napovedanega, da se bo zgodilo na nepremičninskem trgu zaradi covida, kaj se je res zgodil, pa kaj mislimo, da se bo dogajalo naprej, letos pa na 7 letu. Najprej sem rekel, da si pogledamo, kaj je Banka Slovenije napovedala v enem od svojih poročil, ki ga je naredila zaradi pregleda bančnega sistema. To so napovedali, da bo do konca leta, da bodo cene padle za 5%, če bo nek blagi scenarij covida, ali pa tudi do 11%, če bo hujši scenarij. Potem je pa avgusta 2020 Gurs izdal poročilo, v katerem napisal, da so cene v bistvu zrasle za 3%. Zdaj, zakaj se je to zgodil, pa zakaj se kaj ni zgodil, v današnjem videu. Zadeva, ki jo treba poudariti, je, da je vsako napovedovanje cen, oziroma vsako napovedovanje gibanja cen zelo nehvaležno, ne glede na to, koliko imaš dobre podatke, koliko imaš odigati po računa, pa koliko imaš dober model. Ker moš vsega noter v model uračunati in predvideti, se je tudi Banka Slovenije, kljub temu, da ima zelo dobre podatke, se je lahko zmotila. Zakaj pa je prišlo do tega, da so cene na koncu narasle, kljub temu, da smo bili par mesecev da je bilo par mesecev lockdowna, da so ljudje izgubljali službe, da so vsi pričakovali, da bodo cene padle, ker so bile res najvišje do zdaj. Gurs je tudi napisal, da je prvič poprečna cena v Sloveniji presegla 1900 evrov na kvadrat, je pa tudi opozoril, da je možno to zato, ker se je v tem obdobju več nepremičnin prodalo v Ljubljani, kjer so poprečne cene više in zato cela poprečna cena za celo Slovenijo lahko tudi samo zaradi tega malo višja. Ampak vedno sta dva dejavnika, ki se po mojem mnenju preprečila, da bi cene nepremičnin padle. Prvi je ta, da so banke še vedno dajale kredite, in to tudi 100% kredite. In še vedno nekateri ljudje so tudi v času te krize, v času lockdowna lahko zelo dobro delali, so bili kreditno sposobni, so ugotovili, da imajo mogoče primerno stanovanje, bodo rabili dodatno sobo in so začeli iskati in so kupovali večja, dražja stanovanja. Drugi razlog, ki je preprečil, da so cene padle, je pa to, da je enostavno zelo malo ponudbe na trgu. Jaz spremljam število oglasov na nepremičnin.net že kar nekaj časa zdaj, in je v zadnjem letu ponudbe za 20% manj, kljub temu, da je na trg prišlo neki nepremičnin, ko so bi prej na Airbnb. Torej, to je moje mnenje, zakaj cene niso padle. Zdaj bo pogledala naprej, kaj mislila, da se bo dogajalo do konca leta, pa za naslednje leto. Recimo, tako, kot si rekel, nepremičninski biznis in nepremičninsko poslovanje je ena zelo nehvaležna stvar, zato ker ima vsak svoje mnenje o tem. In tudi jaz, ko sem prišel v ta biznis, spremljaš trg vsak dan, ful se dogaja, ful nekih oglasov, ful nekih specifik nepremičnin in potem pride nekdo in te reče, ja, jaz pa mislim, da je to tako, ne? In li zaradi tega se mi zdi, da se je tudi dosti težko pogovarjati s ljudmi, kaj se bo zgodil, ker imajo vsi neke občutke pa čustva glede nepremičnin, ker ne nazadnje, nakup nepremičnina je neka čustvena zadeva, ker jo narediš enkrat v življenju ali pa mogoče dvakrat, trikrat, maks, pa je res nek tak ogromen nakup. Tako, ja. In je dosti treba ta čustva potem, ko debatiraš o nepremičninah, vzeti stran, pa reči, ok, dajmo si pa zdaj pogledati, kaj se bo realno zgodil, ne kaj si jaz želim, da se bo zgodil. Ker recimo nek kupec, ki je v situaciji, da kupuje stanovanje, bo tudi to COVID situacijo videl, ja, ljudje bojo zgubili službe, ful stanovanj bojo mogli prodati, noben ne bo kupoval, ergo, cene bojo padle, kar pomeni, da jaz malo počakam, pa bom kupil stanovanje po skonto 50%. Ne vidijo pa realnosti, recimo, da že preden je bil ta COVID, je bilo ogromno pomankanja stanovanj in tudi, če se to zgodi, da bo ogromno ljudi izgubili službe, da bojo postali kreditno nesposobni, da bojo mogli določeni ljudje prodati svoje 3-4 Airbnb-je, ki so jih imeli, pa so zakreditirani, še zmer tudi, če vse te nepremičnine pridejo na trg, mi še zmer ne bomo imeli dost ponudbe, da bi zadovoljili tisto povpraševanje, ki obstaja na trgu. In jaz tudi recimo, jaz kot nek investitor, dajmo temu reči, ker gledam, da bi kupil še eno stanovanje za investicijo, vidim, da je res pomankanje dobrih stanovanj na dobrih lokacijah. Sej so stanovanja, ampak ali nimajo neke realne vrednosti, ker to pomeni, da je stanovanje, v kjer ga moš ogromno denarja še vložiti, prej ga boš lahko oddal, kar pomeni, da bo donos bolj manjši in to potem ni neka realna vrednost. Tako, ja. Ali je lokacija slaba, ali je pa stanovanje, ker prideš si sam tako, kaj ne s tem delam. Ja, ker je pač razporeditev slaba ali pa gledaš res v neko jamo ali pa si v pokleti. Tako, tako je.
In meni se zdi, da je še vedno neko to obdobje, ko bo mogel pridati več novih, dobrih nepremičnin na trg, zato da bojo sploh zadovoljili to povpraševanje, ki zdaj obstaja. Ja. Moramo se pa tudi nekaj razumeti. Ne? Cene, ki so trenutno objavljene, jim rečemo oglaševane cene, definitivno niso enake realiziranim cenam. Kar se meni zdi, da se zna zgoditi, je to, da bo povprečna oglaševana cena, se pravi cena, ki jo ti vidiš na oglasu, bo znala past. Ampak zgolj zaradi tega, ker bojo ljudje mogli začeti postavljati bolj realne cene. Recimo, lih zdaj imamo gledano eno stanovanje, realna cena tega stanovanja je 160 tisoč evrov in to bi jaz plačal za njega. Mogoče 5 evrov več bi ga preplačal, ker mi je res puro všeč stanovanje. Oglaševana cena je pa 205 tisoč evrov. Se pravi, tukaj je 40 tisoč evrov razlike, ne vem, koliko je to v procentih, in tudi, ja, velik. In tudi, če bo oglaševana cena padla za 10%, bo to 20 tisoč evrov, smo še zmer na 180 tisoč evrov, kar je še zmeri več, kot je realna cena tega stanovanja. Ampak... Gledaš na kvadrati še koliko ti pa pol še vedno, ne? To, kar bi ti bi pripravljal nam plačati, še vedno koliko ti pa pol na kvadrati. Ne gledaš ti, da bi kupil zdaj po 2,5 ja. V centru mesta, tako, ampak tako, oglaševana je na 4,5, pa je normalno stanovanje, ni to zdaj neka huda, nek bila nova grada, ki se klej gradi, ali pa to imam nazaj zgrajeno. Tako je. Tako da to, ja, če boš hotel prodati, boš mogel pač dati bolj realno ceno, ker zdaj tiste, ki so v glasi, ki so na nepremičnini, oziroma ki so na spletu, ki se dolgo prodajo, so v glasi, ki imajo nerealno ceno. Ja, ja. Ker zanimive nepremičnine, ki so pač realno postavljene cene, še vedno po visokih današnjih cenah, kot smo prej rekli, Gurs je objavil, da je 1900 na kvadrat, Ljubljana je 2900 približno, še vedno po takih cenah se danes stanovanje proda, pa je to še vedno najvišja cena, ki je pa kdajkoli dosežena. Ja. Ampak če je pravno postavljeno, ne boš prodal. Če pa ti postaviš v Šiški razsuto stanovanje po 3,5, je sveda, da ne boš prodal, ker razsuto stanovanje v Šiški ni poprečno stanovanje. Ne. Vsi ljudje mislijo, da imajo stanovanje in dajo poprečno ceno, ampak niso vsa stanovanja poprečna. Nekatera so pač na slabših lokacijah, ali pa potrebno celovite velike prenove, ne boš pa ti potem zahtevati poprečno ceno, če imaš poprečno stanovanje. To še tako je. In če boš imel realno ceno, boš danes lahko še vedno po visokih cenah prodal in tist, ki bo in COVID, oziroma pač korona situacija, bo lahko kakšenega, ki si je prej lahko prvoščil čakati pa prodajati eno leto, bo zdaj mogoče prisiljen prodati in bo prodal še vedno za realno ceno. Ja, ker nekaj je tudi razlika, ne? Ja, znesek, ki ga ti plačaš za stanovanje oziroma na kvadratni meter, je visok, ampak to ne pomeni, da to ni realna vrednost tega kvadratnega metra. Pač to tudi ljudje ne razumejo. Ne? Recimo, v Parizu imaš zdaj stanovanja po 10 tisoč evrov na kvadratni meter, če je veliko stanovanja. Če je stanovanje mehno, če je neka luknja 7-8 kvadratov, lahko tako stanovanje doseže tudi 110, 120, 130 tisoč evrov. A je to absurdna cena? Je absurden znesek, ampak ni pa nujno, da je absurdna cena. Ja. Glede na ponudbo in povpraševanje, kaj je. Pač je realna, tako. Tako, ja, je realna cena. Je visok znesek, ampak je pa realna cena. Ja. In tega se mi zdi, da smo mogli tudi mi počas v debatah o nepremičninah in nakupu nepremičnin začeti zavedati. Ja, zneski so vedno višji in vedno višji na dolgi rok bojo. Na dolgi rok bodo. Tako, ker pač nepremičnin, ja, zemlja ne delajo več. Ne? Tako, zemlja delajo več in pač inflacija pač poje svoje, pač naredi svoje. 2% inflacije na 10 let je to 10%, še več, kot brez. Če je danes bil 100 jurjev, čez 10 let, če poštepaš samo inflacijo, in so stane 120 jurjev, samo to, ker je pač inflacija v glomec. Ki se še pač plače malo gor, ker še vse malo gor in je pač 120 jurjev. In ne moš počakovati, da ga boš kupil za 100 jurjev, pač ne boš, ne boš ga najdu, ne boš ga dobil, samo zdaj, pač se, vsak se mora pa vse pripraviti, oziroma sprejeti dejstvo, da pač je 10 let mim šlo, da pač tistih cen, ki si gledal pred 10 let nazaj, enostavno... Že zaradi inflacije ne bo. Že zaradi inflacije pač ne bo. Zdaj, če bo kakšna pač, ne vem, svetovna vojna, pač to so spet neki ekstremi. Ampak, če gledaš neke normalne zadeve, pač kako ekonomija deluje, kako cene delujejo, kako se obnaša, pač enostavno tega ne boš dobil. Ja, točno to. Pa recimo zdaj, ko si lihto izpostavil inflacijo pa to, ne. Še eno zanimivo razmišljanje, ki bi ga mogel imeti, ko kupujemo nepremičnine, s kreditom. Vsak pogleda pa reče, to je za 20 let, pa bom mogel potem se vezati za 700 evrov na mesec za 20 let. Ja, danes je 700 evrov za obrok, recimo, če ga odplačujete dva, družina ali pa par, je mogoče res velik.
Ampak, li zaradi te inflacije, ki ti požre 2% te realne vrednosti, ja. Teh 700 evrov, ne? Paš teh 700 evrov čez 15 let, ko boš ti še vedno odplačval kredit 700 evrov, če imaš fiksno obrestno mero, ne bo tak ja. Feeling, kot je danes za 700 evrov, ne? Bo takrat ja. Mogoče 450. Ja. Če gledam recimo po minimalni plači, ne? Ja. Nekdo, ki ima minimalno plačo 10 let nazaj, pa je imel fiksen obrok 500 evrov na mesec, pa 300 evrov na mesec. Minimalna plača še od temu času to gor, in potem tisti 500 evrov fiksnega obroka je postal tisti. Tako da tek je zdaj relativno lažji plačevati tisto obrok, glede na to, da imaš pač više plačo. Ne? Pa če gre minimalna plača gor, gre ponad, to se plače druge gor. Ne? Ja. In se pač to gre eno z drugim. Ne? Jaz bi rekel, pač jaz sem malo bolj previden pri zadevah, tako da, ker si omenil obrestno mero pa obrok, jaz osebno bi vzel fiksnega. Pač fiksno obrestno mero na 20 let, po moje doživeli ne bomo, da bi bile nekdaj minus 10%, pa tudi če bodo minus 10%, šlo bo še vedno se mu bo par nuli ustavili, tako da negativne obrestne mere po moje ne bo. Da bi, pač, da bi šel ja. Na banko po 100 euro, pa bi pač vsak mesec ti banka še dala 100 euro, da ti si tisti 100 euro vzel, ne, pa po moje se ne bo zgodil. Kar se lahko zgodi, da obrestne mere enkrat spet narastejo. A bo to čez 2 leti verjetno ne, čez 5 let tudi verjetno še ne, na rok 20 let, ja, bi rekel, da se lahko izgodi, ne? Tako da jaz bi ja. Te zadeve vzel fiksne, no? Pač če ni to kredit za par let, ker takrat, ko ja. Gre neki narobe, ko zgubiš službo ali pa zboliš, takrat bo šla še obrestna mera gor in te boš seveda, kredit ja. Pač... In se ti bo vse potem. In vse podelan, tako da imaš saj veliko stvari je variabilnih v življenju, na katere ne moreš vplivati. Uh-huh. Jaz bi imel vsaj pač tiska, imam lahko fiksno, začrtano, da bi 20 let bi imel pač fiksno, tako da, ko bom jaz vzel kredit, bo fiksno, sigurno. Ja, jaz sem tudi vzel fiksno. Lih zaradi tega, ne, ker sem potem tako razmišljal. Ok, tokle dam pologa, tokle bom vzel kredita, tokle mi pride moj mesečni obrok. A bom jaz sposoben ta mesečni obrok v katerikoli situaciji, v moji življenjski situaciji, odplačati vsak mesec? Ja, ker tudi če mi vse zagusti, še zmeri lahko oddam to stanovanje in bo še zmeri, tudi če cene najema padejo za polovico ali pa še več, bom še vedno lahko z najemnino pokril dobršen del tega kredita, oziroma tega obroka za kredit. Ne? No. In to je bila cela logika v zadju. Nisem vzel kredita recimo 90% mojega neto mesečnega prihodka, ne? No. Ampak je bilo to recimo da tretjina takrat, ko sem ga vzel. No. Tretjina pa pač... Ja, tako je. No. Ja. Pa vem tudi, da je fiksno, ker pri variabilni obrestni meri se te lahko kar precej spremenilo. To se je dogajalo 2008, 2009 v Ameriki. Ne? To ljudje včas pozabijo. Takrat je šla obrestna mera je šla gor, zato je toliko ljudi izgubili domove, ker so imeli variabilno obrestno mero. Mm-hmm. In takrat, ko so pač imeli to, ko so rešvali banke, ko so pač rešvali gospodarstvo, eno od ukrepov mesta je bilo tudi, da so pač obrestno mero, najprej so začeli višati, da so probali, ko so probali ustaviti balonček, no pač s tem so ga pol počeli, ampak to je samo potegnil tudi, da je bilo toliko veliko ljudi, ki je izgubili domove. In enkrat sem bral po spletu, v tistem obdobju, mislim, od 2006 do 2012 nekaj tazga, je bilo približno 10 milijonov ljudi, ki so izgubili dom. Dom, ja. Kar je 3% praktično cca populacije, ne? Kar je ogromno. V Sloveniji sem šel gledati pa na trgoskop, koliko je bilo približno draž, mislim, da je bilo 2000 v tem obdobju istem, od 2 milijona, tako da je so to od čist druge številke, kakor so jih doživeli v Ameriki. Pa da se vrnemo pol nazaj na temo, kaj bo z nepremičninskim trgom zdaj v prihodnosti. Mogoče prej se čist gleva pogledati, ena točka, ki bo, recimo, kakšni ljudje razmišljamo, da bi lahko vplivala na ponudbo, so moratorije. Torej, konc marca oziroma marec 2021. Ko potečejo tisti enoletni moratorij, zdaj, če bo vlada se sprejela kakšen odlok ali pa da bodo spet mogli kaj podaljšati avtomobil, kaj se dogaja. Ampak jaz sem govoril z bankam, pa tudi spet Banka Slovenije objavila, koliko je bilo novih kreditov izdanih po direkciji Evropske centralne banke, pa vsi aneksi, ki se delajo na obstoječe kredite, se tudi v to statistiko noter zabeležijo. Tudi je bilo v aprilu, maju in juniju letošnjega leta povečano znesek celotnega kredita, ki so ga banke dale. In ta povečanje je
v največji meri v bistvu zaradi tega, zaradi teh moratorij. In vidimo po številkah, da je bilo za približno 3-4 mesece na malih kreditov to povečanje. Kar je relativno malo, še vedno. In kolikor sem se tudi pogovarjal z bankami, kaj pričakujejo, pa tudi Slovenci smo zelo previdni, pa rešimo nepremičnino, prej prodaješ avto, vikende, ne vem, vsega boga. Pa tudi glede na to, da imamo relativno malo kreditov, ko sem takrat delal tisto analizo, da je 20-30% samo pri novogradnjah kreditov. Dvomam, oziroma pač močno dvomam, da bi tist marec vplival na to, da bi zdaj pa na trg prišla neka ogromna količina stanovanj, ki ljudje ne mogli več s kreditov vključiti, pa bi se odločili, da jih prodajo, preden banka zaseže, pa take zdaj. Sigurno, kakšno se stanovanje se lahko pojavi, se verjetno bo pojavilo. In ga bodo tudi prodajali po realni ceni, ker ga bo hotel v tistem mestu dveh prodati in se ne bo mogel provoščati, da pol leta čaka na nekega kupca, ki bo to, čaka bi za kupca, ki bo to prav za njega. In ga bo pač prodal po nekaj manji ceni, tudi kakšno stanovanje se lahko pojavi, ne bo pa nekega plazu, ki bi pa zdaj tukaj poplavil trg in bi pa ogromno nepremičnin. Ampak to je lih ta zadeva, ne? Koliko je povpraševanje in koliko je dejanske ponudbe. Tudi če mi dobimo zdaj, recimo, da folk ne more odplačevati kreditov, ne? In pride na trg, recimo, 200, 300, 400 stanovanj, ki se bojo prodala na dražbah, ne? Ja. Veš, kaj so na dražbah za stanovanje, ne? Koliko ljudi je prišlo? 20, 30, 50, ene pa mislim, da rekord je bilo 80. Ja. In to so v bistvu vsi zainteresirani, ki bi kupili stanovanje na dražbi, ne? Ki imajo pričakovanja, ki vejo, da pač tisti, ki gre na dražbo, je pripravljen plačati vse izklicno ceno. Se pravi, to je že kupen za to stanovanje, ki bo na dražbo. Sigurno, ki je mogel plačati aro, tako da ni prišel samo 50. Tako, ja. So imeli neka sredstva zagotovljena za pač do nekega zneska. Seveda, vsi ne bi kupili pri tisti ceni, ki je bila potem izdražena. Ampak 5-10% pa to ceno je bilo pa po tistih 80 ljudi, po moje, kar velika številka ljudi. Ja. Na koncu je na dražba prvo kaj, dosegla se je tržna cena. Toliko so zdražili, da se je dosegla tržna cena, pa nekaterih je bo celo šlo malo več. Ja. Šlo 5-10%, da so preplačane dražbe. Ja. Tako da, če bi bilo 5% pod tisto tržna cena, po moje bilo tam dve tretjina ali pa celo polovica ljudi, ki bi kupili tisto stanovanje za 5% pod tržno ceno. Tako da, absolutno. Popraševanja, kolikor vidimo, zaenkrat je še zelo velik. Tudi kreditna sposobnost, tudi krediti so, tako da iz tega vidika, da bi pač cene padle, ker povpraševanje ne bi bilo, kar se je v bistvu dogajalo 2015, takrat v obdobju 2008-2015, ker banke niso dali kredite ljudem, oziroma pač niso bile to kreditno sposobne, banke niso bile sposobne kreditirati, ker so reševali svoje pač renti, kot po domač, ker so imeli pač veliko naslednjih projektov. V tem trenutku je bančni sistem veliko bolj zdrav, kot je bil 2008-2009, so veliko manj izpostavljeni proti gradbeništvu, ker se veliko manj gradi. Statistika ena čist na hiter. Če se štejemo število novogradenj, ki se jih je zgradil od 2008 do 2011, to govorim za srednjo Slovenijo, je po zgrajenih 5710 stanovanj, ki so jih gradila pravne osebe, torej za trg. Od 2017 do 2019 je bilo zgrajenih samo 900 stanovanj. To je pač, nismo niti blizu tiste številke, kljub temu, da imamo čas občutek, da se ful veliko gradi po Ljubljani. Ampak, če primerjamo te številke, nismo niti blizu. Tako da je ponudbe nove, da bi prišla na trg, ker bi nekaj gradbinci šli v stečaj zdaj, ali pa kar koli, da bi se kaj tato dogajali. Tudi če bo kdo pač mogel iz stečaj, ampak banke so, ja, ne bo toliko stanovanj prišlo na trg, da bi pač bilo neka poplava. Plus, da so banke zdaj veliko bolj previdne še tudi v sofinanciranju teh projektov nepremičninskih, tudi je mogel dati investitor kar nekaj svojega denarja noter in ne bo pustil, da mu banka vzame, ampak bo raj dal 5% popusta, pa mogoče naredil 1% minusa, ampak pač naredil raj 2% minus investitor pa prodal, kakor da mu banka vzame, ker pač bo na veliko boljše. Ja. Tako da ponudbe nove je itak primankuje, kakšen projekt mogoče se bo zdaj celo ustavil, pa ga ne bodo še graditi, dokler se malo ne razjasni ta korona situacija, po moje sajdu pomladi, bodo mogoče kakšni investitorji bolj previdni in bo še eno stroj, ki se je tudi napovedovali za ošiški 1000-2000 manj, pa teh 2000 jih bo kaj na trg, ki pride zdaj, na Celovški se gradi 60 stanovanj, kvartet se gradi, kaj, par sto stanovanj se zdaj gradi, tisoč se jih pa še v bistvu čaka, so pa v bistvu nek v fazi razvijenja projekta, tako da itak še prijem prijeti pošat v 2 leta, mim, tudi kaj dopad tudi vse situacije s tole, s tem virusom, itak v bistvu
se bo že malo razjasnilo. Razjasnilo, pa če že vam drugače to, če se vrnemo malo na te dražbe, ne, ker si rekel, da stanovanje doseže tržno ceno ali pa celo malo nad tržno ceno. To, da je nekdo pripravljen plačati malo več, kot je stanovanje recimo dejansko vreden po tržni ceni, je tudi nek signal, koliko je malo dobrih stanovanj za nakup sploh. Ja. In so ljudje dejansko pripravljeni plačati celo malenkost več, tako kot bi jaz recimo dal zelo moje stanovanje, ne 160, ampak 5 jurjev dodatnih, samo zato, da ga dobim. Ker pač ker me isto stane spet, jaz do pol leta ne kupim stanovanja, mi inflacija požre 1% zneska, kako ima prišparanga. Ne, če recimo 2% letna inflacija. Kar pomeni, da jaz dobim pol kvadratnega metra pri 50 kvadratnih stanovanja manj. Ne? Ja. Plus, če ga boš tak oddajo, ja. Je tudi, če ga 1% pa 2 preplačaš, v enem letu boš dobil 5% najemnine, pač 5%, donos bo približno 5%, boš dobil toliko najemnine, in pač boš tudi, če si 2-3% preplačal, boš v enem letu že pač dobil to nazaj noter. Ne? Tako da pri nepremičninah par procentov, pri takih nakupih, ja, 5-10 jurjev se sliš veliko, ker pač zaslužiti pa prišparati 5 jurjev pač ni najlažji, ampak ko gledaš na dolgi rok, če živiš noter, ali pa tudi, če samo oddajaš, pa se te številke pa na dolgi rok tako pokrijejo ali pa pač izničijo, da tistih par tisoč evrov pri 200 jurjev nima tazga priba. In tako pa se to dogaja, da se s tem ne mišljajo. Pač ni, ok, realna vrednost kao je 150, on dal 155, in potem se prebereš čez ene togursu, cena se naraste za 5%. Ja, ker pač si rekel, pač bom preplačal, ne, ampak če zdaj ne boš gledal nazaj, ja, mislil sem po realni ceni kupil, ker realna cena se naredi na trgu, ni realna cena tiska kurs za en let nazaj, pa en napovedal, pa začuna za nazaj. Realna cena je tiska se dva na trgu zmeni, da če nekdo reče, ni druge ponudbe, jaz imam denar, dan po 155 evrov, to je edina realna cena, ki pač, to je realna cena. Ja. Vse ostalo so pač približki izračuni in neke hipoteze. To so to. Super, kaj se bo zgodilo? Upava kakšne številke, da zbor, ne? Pač skupaj smo rekli, napovedovanje, kaj bo, kaj ne bo, s to številkam je pač nehvaležno. Tudi to, ali pade, ali pa zraste za 3%, če se en slabo pogaja, se lahko za 3% ali premalo se pogaja, ali pa preveč plača. Tako da par procentov odstopanje od neke cene so pač irrelevantno, spozor za ljudi, ki menja nepremičino ali pač ki jo kupujejo za sebe, kot se rekla, pa 1000 evrov gor dol je pač nepomembno. Jaz osebno mislim, da cen iz 2015 ne bomo videli. Ker enostavno je preveč faktorjev, ki to priplačujejo. Torej, kreditna sposobnost, oziroma krediti še vedno so za nakup in tudi premalo nepremičnin, da bi pač bila taka ponudba, pa toliko malo ljudi, ki bi kupovali, da bi pač cene mogli toliko pasti, da bi lahko sploh prodal. Da iz tega vidika enostavno ne vidim, da bi lahko cene padle za 30-40-50%, da bi spet v Ljubljani se prodala poprečno stanovanje po 30 evrov nekaj. To mislim, da ne bomo več videli. Zdaj bo padlo za par procentov, če ugibam, bi rekel verjetno ja, če pač mogoče ne bo, ampak tukaj sem rekel, za večino ljudi, če menjaš nepremičnino, na kupce, na prodajalce, tukaj ne bo nekega velikega vpliva. Jaz mislim, da bo isto, da bo podobna situacija. Ne? Mislim, da znamo videti velik padec percentualno v cenah oglaševalnih nepremičnin. Ja, ampak to je že trenutno problem, da postavljene oglaševalne cene niso približno enake realnim realiziranim cenam. To se bo definitivno zgodil. Zdaj pri realnih cenah pa jaz mislim, da še lep čas ne, vse dokler se to povpraševanje ne zadovoli. Tako da jaz bi nekako rekel, dokler jaz ne kupim stanovanja, ne, se mi zdi, da cene ne bojo šle neki konkretno dol. Mogoče bo zdaj v teh časih, ker bom, če bo spet zdaj kaj drugi val, da če bo kupec tiskal bo resen, pa bo pač ne rabo nujno kupiti, ker veliko takih, ki zdaj kupujejo, pa bodo kupovali, imajo stanovanjski problem že približno rešen, imajo pač neka sredstva, prišparana ali pa so približno dobro sposobni, pa so v nekih branžah, na katere ta korona ne bo vplivala ali pa je celo pozitivno vplivala. Ja. In ta kupac bo rekel, iz principa želim par procentov popusta. Ne? Tako, recimo, če bo šel pač kupovati, neka cena bo rekel, ok, realna, iz principa želim par procentov popusta in nekdo, ko bo hotel prodati, ker pač je najdel drugo nepremičnino, ko mu isto všeč, ali pa ker bo res rabil nek denar, bo verjetno dal par procentov popusta. Ja. To bi se znali zgoditi, ker pač iz principa verjetno se bo dogajalo, ker pač princip je
Seveda, pa smo pri večjih kvadraturah, ne? Pri večjih kvadraturah, mislim, da vse smo že slišali pri par novogradnah, so pač tudi investitori že dali nekaj popusta, ko so ga tudi že prej dajalno, pa so ga pač še zdaj raztegnili to in pač dajo popust. Lih zato, ker pač nekdo, ki kupuje stanovanje 100 kvadrati, ima verjetno neko stanovanje 70 kvadrati, pa mu ni nujno omenjati, ampak bi imenal, ker ima dobro plačo, pa ker, ker ljudje se pa še vedno malo bojijo, ne? Da ne bo več takih pogojev kreditiranja, kot se danes, da ne bo več takih obrestnih mer, ali pa da sploh mogoče banke čez par let, čez 9 let, ne bodo sposobne dajati kreditov, ker mogoče pride potem še le plas, da bodo podjetja začela bankrotirati in potem banke ne bodo dobili kreditov nazaj. Tako kakšni ljudje so imeli par takih klicev, da pač ja, se zavede, da je pač korona pa to, pa mogoče bodo cene pali, nobeni pričakuje nekih drastičnih faktov, ampak se pa malo bojijo tega, da ne bi dobil take obrestne mere in hočejo pač to fiksno obrestno mero, ki je danes pa ljubi zelo dobra. Si zagarantirati, itak pač nekaj iščejo, zdaj pa kupaš danes, ali pa čakaš, kot so prej rekel, leto pa pol, pa bo mogoče takrat padel za par procentov, pač če danes dobiš otroka, rabaš troško sobo, kupaš stanovanje, se preseljaš, delaš naprej, živiš naprej in to je to. Super, znači Matej, hvala za povabilo. Hvala najc, da si prišel. To je to, se vidimo, poročamo v videih. Super, uživajte. Čau. Ja.